Dobrodošli v Aktivni podcastu. Z vami sem Veronika Sivka in vabim vas, da se mi pridružite pri poslušanju navdihujočih zgodb aktivnih ljudi ter odkrivanju idej, kako lahko tudi sami izboljšate kvaliteto svojega življenja. Gosti v naših epizodah delijo svoje izkušnje in lastno mnenje, kar pa ni nadomestilo za nasvete strokovnjakov. Naša današnja gostja je Pika Miškulin, osebna trenerka, študentka fakultete za šport in tekmovalka letošnje sezone Exatlona. Piko šport spremlja že praktično celo življenje. Med drugim se je ukvarjala tudi z atletiko in gimnastiko, obenem pa je bila državna prvakinja akrobatskega rock'n'rolla. Pika, dobrodošla. Živjo. Kot vse goste, bom tudi tebe za začetek vprašala, kako si danes pričela svoj dan. Pa danes je bil dan tako, kot vsak, to zdaj, ko sem prišla iz Exatlona, sicer malo bolj deževo, no, to moram reči. Torej, itak zjutri prva kava, pol pa pač sprehod z mojim kuškom, danes pa bila pač ja malo mokra, ampak ne bi ni ustavil. Mislim, on itak še bolj zadovoljen, ker je lahko še bolj umazan in jaz ga pol lahko še bolj brišem, prav sem ga lihoče izkopala, tako da je bilo kar fun. Ja, kot že omenjeno, šport te spremlja že celo življenje, pa me zanima, kaj misliš, da ti je šport v preteklosti dal? Šport v preteklosti, itak, kako da po mojem vsakmu otroku oziroma mladostniku, pač neko disciplino, ne, ker se mi zdi, da sem jo pol tudi v bistvu kar dobro prenesla, ne, tudi na šolo, pa na v bistvu ostale stvari, vem, da če se za nekaj zauzamem, zdaj znam to nares, pa znam si organizirati čas, po mojem zaradi športa, ker kaj enkrat kombiniraš pač nek šport, ki je treba veliko trenirati, pa šolo, si znaš postaviti ta time management, osvojiš. Tako da to pa po moje, ker pa sem trenirala rock'n'roll, kjer je bilo veliko ljudi starejših od mene, tudi moj soplesavac je bil 4 leta starejši od mene. Se mi zdi, da sem nekako tako malo mogoče hitrej zrasla, kako se temu reče, mogoče malo hitrej prišla puberteto, pa mogoče malo hitrej iz nje, zaradi tega, ker pač sem bila z malo starejšimi ljudmi skozi obdana takrat. Tako da ja, to pa itak še neko drugo družbo, ki je bila pač malo drugače, kot v šoli. Vse malo bolj moj glas, vse nam je bolj sproščena in itak neka pač, nek vir zabave, ki je pač drugačen, kot kar vse ostalo. Tako da to. Ko si omenjala šolo, a misliš, da imajo športniki načeloma tudi boljši uspeh v šoli zaradi nekih vrednot, ki jih mogoče dobijo pri športu? Ja, to glede ocen, pa športniku je tako čisto odvisno, pač tako pač bila sem na športni gimnaziji tudi, ne, sicer sem bila splošni oddelek, ampak pač sem tudi videla te, ki so bili na športnem oddelku, ki so imeli status, ki so še vedno trenirali, tudi pač so bili vrhunski športniki. In si imel ene, ki so trenirali mogoče isti šport, pa so bili, ne vem, isti spol, pač ne vem, punce recimo, če vzamem, pa je bila ena, ne vem, res pač med top v razredu, druga pa pač ne vem, da je komi naredila. Tako da to je po moje tudi odvisen tako od drugih stvari, pač od družine, pa od, ne vem, od tega, koliko sam misliš, da je sploh pomembna šola. Ampak se mi zdi pa, da vsen zvečaš možnost otroku s tem, da bo imel boljše ocene, oziroma da bo znov tudi pol kasneje v življenju pač kombinirati več stvari in da mu ne bo to povzročalo toliko stresa. V preteklosti si se ukvarjala tako s kar veliko različnimi športi. A je mogoče kakšen, ki ti je tako še posebej pri srcu in mogoče kakšen, ki ti ni najbolj všeč? Ni tako lih športa, da mi ne bi bil pri srcu. Niso mi lih najljubši uni, ki mi ne grejo dobro. In to tako, prvi, ki se ga spomnim, tako vedno ping-pong. Pač ne vem, ne gre mi ping-pong, tako premehna miza je, prehitra gibanja, so jaz ful nisem eksplozivna, jaz sem ful bolj zdržljiva in ne vem, se mi ne zdi, da mi to gre, pa to, ta, že malo bolj ta fina motorika, to ni zame. Tako da to, kjer so mi pa najljubši, to pa zagledati definitivno pač nogomet, da bi ga jaz igrala, to mogoče lih ne, no, jaz tam, čeprav te to smo na Exatlonu enkrat, sem tudi igrala, ja, Exabol. Pol pa mi je všeč tudi od eno leto nazaj, ki smo imeli na fakulteti plavanje, ker sem se dejansko naučila pač malo boljš plavati, z malo boljšo tehniko, dejansko vidiš, da je to kar fajn. Res uno, ko si v vodi, ko nič ne slišaš, uno mi je v top. Tako da upam, da bom več plavala tudi letos. Ostalo pa tako dost navada, no, okay, tek itak pač tek na klanc oziroma v hrib mi tudi kar ustreza.
Ostalo pa tako, navadno, kdaj pa kdaj gremo kakšen badminton odigrati, to je pa to. No, pred nekaj leti pa si se srečala tudi s fitnessom. Kaj pa je bilo tistega, kar te je pri fitnessu tako navdušilo, da si se potem tudi odločila za poklic osebne trenerke? V bistvu je bilo to, takrat, ko sem nehala rock and roll trenirati, da sem še vedno hotela pač trenirati nekaj, ampak nisem želela po nekem urniku, ki bi mi ga nekdo drug ustvaril, ampak sem hodila tako, da si lahko jaz pač sama sestavam in trening in pač kdaj grem trenirati. Ne? In zato sem rekla, da verjetno je pač fitness najboljša ideja, zaradi te, ker pač lahko greš kadar hočeš in tudi pač lahko malo eksperimentiraš na sebi, pa ne, kaj ti paše. Tako da v bistvu zato in ne, in pol mi je ratelj kar všeč. Zaradi te, ker sem videla dosti hiter napredek pač pri moči in sem bila tako, ok, mogoče mi bo to šlo in še zdaj ustrajam v tem in še vedno mislim, da mi je to ful všeč. Pa se danes držiš mogoče tudi kakšnega posebnega prehranskega režima? Ne, sem že fulkrat probala kaj tako, ne vem, da bi bolj zdravo jedla ali pa da bi, ne vem, mogoče, da bi štela kalorije ali pa karkol sam. To pri meni je nemogoče. Jaz to krada jem, pa tudi tako, zdi se mi, da tako par 20-ih, pa pač, hvala Bogu, ker imam tako tak metabolizem še dobro, ne, da se mi še ne splača toliko brnevati s to prehrano. Valjda pač probam, moj edini načelo je to, da pač probam pojesti to sadje pa zelenjave, ne vem. Saj eno sadje na dan, pa ne vem, pri vsaj enem obroku, da vključam zelenjavo. To je pa to, z ostalim se ne obremenjujem še. Pa misliš, da je v fitness svetu, da imajo tako ljudje večinoma zdrav odnos s hrano vzpostavljen, ali se ti zdi, da imajo tako tudi kakšne težave? Ja, dost se mi zdi, da je teh težav s hrano, sploh zdaj zaradi teh socialnih omrežij, ker pač folk v bistvu lahko zelo dobro sluša tega, da prodaja pač, ne vem, neke svoje diete, ki so lahko pač za nekoga mogoče zelo zdrave, pa zelo mu lahko pomagajo, za nekatere pa so v bistvu smrta, ne, pač se začnejo, se obsedejo s tem, v bistvu se jim cel življenje začne pol vrteti okoli tega, pač kako bodo jedali in to se mi zdi kar velik problem, no, tudi zdaj pri mladih in ne vem, jaz osebno sem vse te vire, ful pušajo samo eno dieto, da je pravilna, sem pač nehala slediti, ker se mi nikoli ne zdi, da je pač samo ena dieta pravilna. Mogoče samo je boljša za nekoga, pa slabša za nekoga. Tako da, ja, je to kar velik problem zdaj v fitness svetu. Ja, tudi jaz mislim, da je ful pomembno pri teh stvarih, da se res individualizira in da se prilagodi posamezniku in da pač vsak najde nekaj svojega, kar mu pač ustreza. Mm-hmm. Prej si omenjala tudi svojega koška, s katerim si tudi precej aktivna, pa me zanima, a misliš, da je pes tisti, ki človeka tudi spodbudi k nekemu bolj aktivnemu življenjskemu slogu? Ja, itak, mislim, valjda zjutri prva stvar sprehod, meni je to, ne vem, nekako všeč mi je, da je pač to prišlo v mojo rutino zjutri zred tega, ker te zbudi, a ne? Mislim, nisi pol cel zaliman še, ne vem, cel dopoldne, ampak uno moraš ven na zrak, sploh zdaj, kaj že mičkan bolj mrzlo, meni ful se ide ta mrzo zrak zjutri. In ja, itak je un pas cel pol energije in pol, kako ne boš še ti, a ne? In ja, meni se zdi, da že sam zaradi teh sprehodov, plus to, da narediš verjetno še kdaj kakšen, ne vem, kakšen ekstra sprehod, naprimer, da ješ pol z njim, daj peš v trgovino na mest z avtom, pa tako. Tako da, jaz mislim, da je kar dober pripomoček za zdrav življenjski slog, ja. Koliko pa recimo na dan prehodiš tako s kuškom? ja, vedno imava pač en dolg sprehod, a ne dolg sprehod je, ne vem, vsaj pol ure, oziroma zdaj je odvisno, koliko imam časa, lahko da je to bolj zanga namenjen sprehod, torej je bilo to, da mu žogico mečem. Uh-huh. Lahko pa tako, da greva mi dva skupa hodva. Tako da to pol ure, pa še dva krajša sprehoda, ki sta pa tudi vsaj 15 minut, tako da ja, eno uro na dan zih hodva z njim. Pač probam pa vsak dan čim več, vsakeč, ko imam kakšnih prostih 10 ali pa 15 minut, zanga. Ja. Skoraj kot otrok. Ja. No, letos pa smo te spremljali tudi v šovu Exatlon, pa bi te vprašala, kako to, da si se odločila prijaviti v tašen šov? V Exatlon sem se v bistvu prijavila zato, ker nisem že ful dolgo tekmovala, pa sem tako malo mogoče pogrešala to uno tekmovalnost, une feelinge, ki jih imaš, pač unga adrenalina.
Čeprav pa, ko sem prišla na X-atlon, sem ugotovila, da mogoče nisem več toliko tekmovalna, kolikor sem bila. Sem se kar umirila, sem bila tako, pa sem prvič prišla na poligon, sem bila tako, ojoj, je bilo meni tega treba, ne, ampak pol se navadaš. Čez kakšen teden, dva je že ful boljš, ampak na začetku mi je bilo pa res ful težko, ker sem čisto izven tega ritma pač tekmovalnega. Sem vedno zdaj delala samo zase, pač vedno sem tekmovala samo sama sabo zdaj v fitnessu, a ne, z nobenim drugim in pol kar naenkrat, ker nekdo tam stoji zraven tebe, po toliko dolg časa. Ampak ja, to plus nikoli nisem bila, mislim, rock and roll se pleše v paru, ampak nikoli pa nisem bila del nekega skupinskega športa, da bi delala v skupini in sem bila tako, ja, gremo probata, ne, kako mi to gre in se mi zdi, da je bilo v bistvu to kar še najboljši del vsega. Jaz sem se res ujela z njimi, tako da se mi zdi, da smo bili top ekipa. Bi rekla, da je tekmovanje v ekipi mogoče lažje kot neko individualno tekmovanje? Ja, na nek način je lažje, zaradi tega, ker dejansko pač, ko ti sam tekmuješ, moš nekako vedno ti dati 100%, če pa ekipa tekmuje, če nekomu, ne vem, zmanjka tistih 10% tist dan, bo mogoče lahko drug da takrat 110 in se to pol pač izravnava tako vsak dan, ne. Itak vedno se najbolj potrudiš, ampak včasih je lažje s tem suportom ekipe, zato ker veš, da, ne vem, če ti mogoče nimaš najboljšega dneva, mogoče bo pač nekdo drug lahko zate pač lih ta dan mogoče malo skočil in pa boš ti za njega naslednji dan in lih to je ta, ne vem, ta vzajemen odnos v ekipi, ki pač res lahko naredi ekipo ful dobro. Kako pa so potekali priprave na Exatlon? Zdaj en del vemo, da je bil skupinski, ampak a si se tudi sama kot ti pripravljala na šov? Ne, nisem se tako pripravljala na žalost. Če bi vedela, bi velik več pač vadila metanja, ne? Ker sem tako, dobro, vse je pomemben, ampak ni toliko pomemben, pa smo na koncu videli, da je zelo pomemben. In ker pač ne izhajam iz nobenega športa, kjer bi pač imel žogo ali pa da bi karkoli v bistvu z roko počel, je bilo pač to zame s neki noga in če bi vedela, bi se pač bolj na to sredotočila. Sem pa delala pred Exatlonom, ja, ajde, mogoče malo bolj na kondiciji, na vzdržljivosti, sem malo fitness pač postila ob strani, pa sem šla mogoče malo večkrat na, ne vem, na Šmarno goro, malo večkrat tudi tako po ravnem teč, malo šprintov pa to. To je pa v bistvu vse, kar je bilo odpripravno, ker sanja bil poletje in je bilo tudi velik drugih stvari. Ja, na Exatlonu smo videli tudi, da prihaja dosti krat do poškodb. Zakaj misliš, da je temu tako? Zakaj misliš, da je tašno obsežno število poškodb? Poškodbe po moje zato, ker prvo se mi zdi zaradi tega, ker mogoče ljudje malo precenijo svoje sposobnosti, pa plus ta adrenalin, ki ga dobiš, veliko poškodb oziroma vse se mi zdi, da celo. Do zdaj so se zgodile v prvih dveh tednih, ki jih dotekmoval, ne, mogoče že celo na prvem poligonu. Zdaj tega, ker imaš toliko adrenalina, toliko, kad ti priješ pa na ta poligon, si kada si, ne vem, na nekih drogah, ti sploh ne vidiš drugega, kakor samo to, da moraš ti zdaj ta poligon odlaufati. In kaj enkrat štartaš, ti ne čutiš svojih nog, po moje tudi bolečine ne čutiš in se hiter nekaj zgodi. Tako da ja, po moje to, pa še, ne vem, dejansko moraš za te poligone, ki so na Exatlonu, biti tako vse stransko pripravljeno, tako kondicijsko, kot moraš imeti nekaj moči, moraš imeti tudi psihološko, moraš biti pripravljen, da pač ti ne bo vedno uspel tako, kako hočeš in je kar nekaj dejavnikov. No, mogoče ni toliko enostavan, kot kar zgleda po televiziji. Tako da nisem pričakovala, da bo toliko poškodb, sem pričakovala kakšno, pa nisem tudi pričakovala, da bodo toliko hude poškodbe, tako kolen pa tega prav vezi. To me je kar no šokiralo. Koliko bi pa rekla, da je pomembna mentalna pripravljenost pri eni tašni stvari? Ja, mentalna pripravljenost je v bistvu po moje na Exatlonu pač poleg tega metanja tako prva stvar. Po moje si to deli pač prvo mesto. Zaradi tega, ker pač moraš vedeti, da en dan bo en mu šlo, en dan pač bo šlo drugmo in če ti en dan ne gre, ne pomeni, da ti drug dan ne bo šlo in pač sam ne smeš obupati. In jaz, men, mogoče to ni najbolj uspeval, ker sem mogoče malo perfekcionist in pol, če mi en dan ne gre, sem tako dobro, se pa tudi drug dan ni tako ne bo šlo, a ne, ampak ni čist tako, moraš res, moraš si vsak dan vzeti na reset, vsak dan kot nov dan, kada une tekme včeraj ni bilo in po moje tako priješ dosti daleč, no. Kako pomembno pa se ti zdi motivacija znotraj ekipe? Ja, motivacija znotraj ekipe itak, da je pomembna. Mislim, bolj
mislim, meni osebno bolj, kot sama motivacija, tako z besedami ali pa z nekimi dejanjimi pomen, oziroma mi je pomagalo na poligonih to, da sem vedela, da se z ekipo razumemo, da hočem, ne vem, še preživeti čas z njimi, ker če ne bi hotela biti svojo ekipo, pa li tak brez veze, da sem na eksatlonu, zaradi tega, ker pač vse, ok, se nekak je vsak zase na koncu, ampak tanka pa si v teh prvih pač tednih, pa pač je ekipa tisto, kar šteje in se mi zdi, če so odnosi dobri v ekipi, avtomatsko prije tudi motivacija in za poligone in za to, da valjda hočeš, da ne vem, gre ekipa v vilo se kopati v bazen, ne, da bomo tam v baraki, kar sicer ni rateljnem, ker sem bila jaz tam, ampak ok. Se potrudiš pač, že sam zaradi tega, tako se mi zdi, da je to že dosti velika motivacija, no. Kaj pa se ti je zdaj tako največji izziv mogoče znotraj šova? Izziv? Po moje prav to pač psihološko stanje ohraniti, no, da si tako, ok, sej, če danes ni šlo, bo šlo naslednji dan boljš, ali pa, ne vem, če vadam, bo šlo zihar dober, ne vem, ali pa to, ko greš na poligon, pa ok, tak bo ona odmetala boljš od mene, to je brez veze misel, pač ti si sam na unem poligonu, sploh, ko priješ na konc, sploh ne gledaš nasprotnika, ti se ne obadaš s tem, kaj on dela, ti delaš pač, ti gledaš svojo špuro, to mi je bilo v bistvu najtežje se uno, osredotočaš sam na se. Se mi zdi, da sem to pol tako malo osvojila proti koncu, ampak bi vse rabila več časa tam, da bi bilo res uno, ok, samo ti in samo tvoja špura in samo tvoj konc, kreni iz moje ekipe so dejansko to že tako dost imeli, pač so mogoče malo del ostali v tem vrhunskem športu kot jaz in so mogoče malo bolj se še to naučili, kot sem se pač jaz imela priložnost. Bi si mogoče upala za kakšnega tekmovalca napovedati, da bo zmagal oziroma kdo je tvoj favorit? Mislim, meni načeloma tako vse, kdo zmaga, dokaj je moder, a ne, itak. Ampak tako dejansko mislim, da pač dost velike šanse ima Burja od fantov, čeprav zdaj nekaj poškodovan, tako da ne vem točno, kaj je zdaj s tem. Potem od punc, pa po moje Karolina, Rozi pa Neža, so pač vse dobre. Od rdečih pa pač se mi tudi zdijo, da so vsi dobri, ampak so mogoče v teh zadnjih treh tednih, odkar sem jaz manj napredoval, kot so modri napredoval, odkar sem pač jaz šla. Tako da ne vem, upam, da se ta napredek pri modrih ne bo zdaj tle ustavil in da bodo oni pač res pol dominirali, no, ta finale letos, da ne bo tako kolani. Ja, tekmovanje se je za težav že zaključilo. Pa me zanima, a si imela dosti težav pri vzpostavitvi neke rutine, ko si se vrnila nazaj? Ja, tako, kakšen dan je bil čuden, ampak se mi zdi, da sem dost hiter prišla nazaj, zaradi tega, ker ne vem, tako po enem tednu, ko sem pa doma, se mi zdel, kada ta eksatlon, kada se tako, ne vem, nikoli ni zgodil, kada je nekak, pač jaz sem se počutila, kada smo tam v neki taki igrci in pač itak veš, da ne more trajati zavedno, a ne, in veš, da pač je tvoj time tam pač limited in ne vem, se nekak že kad si tam, se pripravaš, da boš pač itak enkrat mogel nazaj, a ne, in nisem izdel toliko težek ta prehod, kolikor se mi ni v bistvu zdel težek ta prehod iz tukaj, ko sem šla tam, tako, se mi zdi, da se ful hiter pa lahko prilagajam na te nove situacije, no. Ja, ko govorimo o zdravem življenjskem slogu, pogosto omenimo gibanje pa neko ustrezno prehrano. Pa me zanima, kaj se še tebi zdi pomembno za neko celostno zdravje, čemu sama dajaš največ poudarka? Poleg gibanja pa prehrane mi je tako čisto enako pomemben, da pač se imam fajn v življenju, tako da itak pač druženje, tako s prijatelji kot z družino. Nikoli ne bi hotela živeti tazga življenja, da bi bil pač samo, ne vem, samo šport in čist striktno tudi s prehrano. Mislim, da ne odneseš tako največ od življenja, kar bi lahko in se tudi ne naučiš tega vse, kar bi lahko, ko se pač s nekom res pač pogovarjaš in usedeš. In ne vem, se mi zdi, da ful rada se v bistvu dobim s kakšno prijateljico, pa čist tako, pač se normalno pogovarjamo pa to. Ni treba sploh, da je kaj karkoli special, kakšna aktivnost. Tako da to mi je v bistvu še najbolj pomembno, no, zraven športa. Kako pa si sama najraje napolniš baterije takrat, ko si mogoče utrujena, ko rabiš malo več počitka, kaj te najbolj sprošča?
Ma, mene najbolj sprošla sam spanje. Pač, ko, že tako ful rada spim, pač res moram spati tako vsaj 7 ur na dan, ker drugač pač se takoj pozna, ampak tako, če imam čas, pač jaz lahko takoj zaspim, pač samo ležem se in to je to. Tako da jaz si dejansko polnem energije s spanjem. Pa tako, rada tudi kaj preberem. Drugač pa pač tudi te sprehodi s Kajom pa z mojim fantom. To je pa po moje bilo to, ok, kakšna serija, še kdaj vmes. Drugač pa nič tako posebenega, se mi zdi. Lahko si že omenila branje, a imaš mogoče kakšno knjigo, ki bi jo priporočala? Ja, zdaj jih berem že od takrat, od, ja, že nekaj časa zdaj, no, 3 tedne se mi zdi, da že berem Game of Thrones. Ker sem serijo pogledala, ne, sicer zdaj ne, ker je zdaj ta nova, nova sezona prišla, tega še nisem, ampak sem vse za nazaj. In moram reči, da mi je knjiga bolj všeč, kot kar serija. Tako da priporočam unike Stefani serije. Zmenjeno. Kako pa si pomagaš ob dnevih, ko ti mogoče primanjkuje motivacije za neko gibanje? Dejansko mi po moje že tako fudok ni primanjkovalo motivacije in spoh ne bi znala na to odgovoriti. Ker tako spoh ne ločem več te meje tako med motivacijo pa disciplino. Pa če sem tako naredim. Pač spoh ni več tega tako, a bi. Pač ni več spoh tega vprašanja. Jaz si sam tako, to moram narediti, ok, to naredila prenegem spati in pač to moram narediti prenegem spati. Taka sem zdaj. Se ne vem, je to vedno dobro ali ne. Ne vem, neki te trme je v men, pa tega, ja, perfekcionizma, ne. In spoh, ne vem, ne spomnim se, kdaj se mi je zgodilo nazadnje, da nisem imela motivacije. Tako res mora biti hudo, da se mi nekaj ne bo dalno. A misliš, da, je, da ti pomaga tudi to, da te zanima toliko različnih športov, da potem mogoče, če ti en v nekem trenutku ni, da imaš nekaj drugega, neko alternativo? Ja, dejansko, pač če se mi ne da, ne vem, mislim, če se mi ne da, če pač imam recimo prevelik muskel fibre, da bi šla pač un dan v fitness, si rečem, dobro, bom šla danes plavati ali pa bom šla danes teči, ali pa ne vem, najdem nekaj drugega, ka vem, da je veliko opcij, ali pa ne vem, bom se danes saj raztegala ali pa nekaj. Poslušam sama sebe, a ne, tudi koliko lahko, probam ne spet pretiravati, ker tudi to obdobje sem dala že čez tega pretiravanja in se ne konča dobro. Tako da ja, nekako tako. A se v fitness svetu mogoče srečuješ pogosto s kakšnimi miti, ki pa ne držijo? Ja, v fitness svetu je ogromno mitov, ampak najbolj na živce, oziroma najbolj tak, se mi zdi, da tudi zdaj dost, ki se pač vse v mladi družbi, da se v bistvu odstranja, je ta, da če bodo pač, ne vem, ženske začele hoditi v fitness, oziroma trenirati v fitnessu, da bodo postale nabildane, ne? Pač, to je tako ful preveč splošno rečen zaradi tega, ker prvič, da postaneš na bildan, rabiš ti res veliko trenirati, plus res pač striktno jest, to ni toliko lahko, kot si mogoče eni predstavljajo, pač to res ni lahko. Plus, že sam način, kako to rečejo, se mi zdi, da pač užal nekako vse ženske, ki dejansko hočejo biti, ne vem, ki dejansko, ne vem, hočejo mogoče tekmovati v fitnessu, ali, ne vem, v bodybuildingu, na primer, ali pa, ne vem, v powerliftingu, v weightliftingu, vse in karkoli, pač z dvigovanjem uteži, se mi zdi, da jih pač to nekako tako užala, ne, zaradi tega, ker zakaj pa ne bi bila ženska nabildana, oziroma pač zakaj ne bi bila ženska močna. Seveda. Tako da to, tam je najbolj na živce, no. Se mi zdi, da pri mladih je to že tako ful boljš, sam tako pri starih je ta stigma še vedno uno, ja, ta hod v fitness, ta bo zdaj zih nabildana. Tako da, ja, to. Kakšne pa opažiš mogoče, da so neke napake, ki jih ljudje počnemo, ko pridemo v fitness? Napake, ki jih delajo. Ja, zdaj bom po moje bolj izhajala iz sebe, ampak bom probala najti še kakšno, ker sem tako bolj drugih videla. Jaz vem, da moja napaka je bila to, da v bistvu, ko sem začela trenirati, sem si zadala preveč naenkrat, torej ne vem, ker iz nič fitnessa sem prišla v fitness in sem bila tako, ok, zdaj bom pa 6-krat na teden trenirala na polno, ne, in pol to pač ne gre, zaradi tega, ker je to je neki noga za telo in se moraš pač navaditi, ne, in ne moreš imeti 6 ful težkih treningov na teden, spoh pač kot začetnik. In sem valjda pač po 3 dneh imela tak muskel fiber, da se mi vse skup malo zagabala, ne, pa dobro, res sem bila še športnica, ne predstavljam si, da bi to nekdo naredil, ki je res čisti začetnik, ne, ker sem videla, da se to dogaja, ne vem, ljudje za novo leto si rečejo, ja, zdaj bom pa na polno treniral in to 2 tedna drži in pa so toliko zmatrani, da 3 tedne pol nič ne morajo, ne, in spet pol, ok, no, se bom pol naslednji mesec in to se prelaga, namesto da bi si vzeli čas in naredili nek plan ali pa tudi to, pa se povezuje s tem, najel
kot začetniki pač trenerja, pa ne rabi to za, ne vem, za pol leta. To je lahko za 2, 3, 4 ure, samo to, da ti pač on pove, kako delati, ker si prehranaš veliko poškodb in časa s tem, ker če bi šla jaz nazaj, čas bi isto, ker sem začela pač si vzela trenerja za nekaj časa. Tako da to, pa mogoče še v drugo smer, je pa to, ker že ljudje nekaj časa telovadijo pa ne vidijo napredka, zato ker v bistvu delajo recimo v fitnessu skozi isto težo, pa spoh ne pogruntajo, zaradi tega, ker si ne zapisujejo, kaj so naredili, ne na treningu, v bistvu nekak se vrtijo skozi v tem istem krogu treningov, pa sploh ne vejo in se nekje ta napredek ostal in pač pol oni pravijo, da pač ne gre več, ampak v bistvu sam ta njihov način, ki v bistvu ne povečujejo tega, teh, kako se temu reče, uteži in v bistvu levla treninga, se zato ne vidno napredka pri njih. Tako da po moje te stvari najbolj. Kaj pa bi svetovala nekomu, ki mogoče želi tako začeti boljše skrbeti zase, pa ne ve, kje bi začel? Ja, če bi jaz začela od nule, oziroma če bi nekomu svetovala, bi po moje rekla, da ne začne prvo s kakšnimi, ne vem, aktivnostni mogoče zuni, tako isto kakšni sprehodi, nekaj, kar mu ne bo toliko naporno, prvo pa bo že pol stopnjeval, zaradi tega, da mu ne bo to že takoj neka muka, ampak da mu bo vedno, ko bo pač šel na trening oziroma ne rabi biti sploh trening, ampak ko bo šel na neko aktivnost, da mu bo pač zabaven. Zaradi tega, ker če bo začel tako, da mu je zabaven, bo tudi lažje nadaljeval tako, da mu je zabaven, ne da mu je to nekaj, kar more delati, ker to je zelo težko pol v nedogled pač furati, da nekaj, kar moraš narediti trening. Tako da po moje to, da si najde mogoče tudi s prijatelji kakšno aktivnost, ne vem, tako kak gremo mi, pač badminton igrati, ne, pač je športna aktivnost zraven, se pa pač zabavaš in tako spoh ne veš, da pač dejansko športaš zraven, ne. In ja, jaz bi to rekla, no. No, za konec pa te bom vprašala, katera je največja lekcija, ki ti jo je športna pot dala? Največja lekcija? Ja, po moje to, da pač ne smeš, nikoli ne smeš odnehati oziroma nikoli ne smeš, tudi če ti nekaj ne gre, mogoče to še ne pomeni, da ti pač druga stvar ne bo šla in da če vidiš, da ne vem, ti nekaj ne ustreza v športu, še vedno obstaja milijon drugih športov, s katerimi se lahko ukvarjaš, da ne smeš tudi ta, da ne smeš pač pretiravati, zaradi tega, ker pač telo je do, pač sposobno do neke meje in da, ne vem, veliki govori tako o fitnessu, ja, vse je v glavi, pa ne vem, da moraš iti čez vse meje, ampak včasih to ni vedno najboljša ideja, no, tako da to sem jaz spoznala, eni še vedno rinajo to, jaz pa, mene je to sam pripeljalo v preveč razmišljanja in zapletanja v glavi in do neke izčrpanosti, tako da upam, da tega ne bom več ponovila in tudi pač polagam na srce drugim, ki se športom ukvarjajo, da ne pridejo do te točke izčrpanosti. Pika, hvala za sodelovanje in jaz ti želim dosti športnih uspehov tudi v bodoče. Hvala.